Lani so načrtovali 3,2 milijona evrov priliva in nekaj manj kot 3,5 milijona evrov odliva. Naložbam so namenili dobrih 720 tisočakov, od tega je šlo največ za investicijsko vzdrževanje kanalizacijskih sistemov, lokalnih cest in javnih poti ter za izgradnjo vodovodnega omrežja. Z proračunskimi sredstvi predvsem načrtujemo naložbe, s katerimi uresničujemo boljšo kakovost življenja v lokalni skupnosti, bodi se na področju oskrbe s pitno vodo ali pa prevoznosti cest, komunalne infrastrukture, urejanje javnih površin ali pa ne nazadnje tudi nabavo prostorov za bodoči vrtec. Trudijo pa se zagotoviti tudi dovolj denarja za izvajanje športnih, kulturnih in drugih dejavnosti domačih društev, dodaja. Svetniki so sicer obravnavali tudi prvi letošnji rebalans. Spremembe so bile potrebne predvsem zaradi epidemije COVID-19, pa tudi zaradi uskladitve načrtovanih sredstev glede na potrebe za izvajanje nalog in programov do konca proračunskega leta. Po novem naj bi se tako v občinsko blagajno steklo nekaj več kot 3,6 milijona evrov, iz nje pa oteklo 4,1 milijona evrov.